paziti njihove čustva. Jaz vem, kaj je na živino prihiš, tudi tukaj sem že bila, da je tu veliko eno toploto, eno varnost prinaša v hišo. Da imaš že, to je moralno, nekaj pomeni za eno družino. Imam, jaz imam eno kolo, vidi, tu se nadobijo krave. In zdaj so vse tudi zaprte koze, pa ovčke, pa tukaj ni ovčk, to je vidi, več je kozic. Kot pa ne, ta in gorube mu pisahano. Imajo predvsem koze in potem, poglej, tu jih je ogromno, mladih, tu bo, vse bo imelo tamičkane. Poglej, tole za Gremo, moja sestra.